Lepo pozdravljeni v In Vivo Veritas. Danes se bomo podali v hribe. Z mano je namreč Aldo Zubin, predsednik Obalnega planinskega društva v Kopru. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav tudi vam in gledalcem. Danes smo vas praktično izvlekli iz hribov. Se pravi, očitno ves čas nekaj dela na terenu. Kaj ste pravzaprav konkretno počeli danes? Ja, no, med drugim mi tudi vzdržujemo poti po slovenski Istri in danes smo bili prav v Borštvu in smo eno pot pripravljali za pohod, ki bo 8. februarja tradicionalni. Vsako leto se tam pripravi. Ja, čudovito. Sej, super je, da ima seveda tudi Koper svoj lastni planinski odbor. Je pa res, da včasih se komu zdi, češ, ali res je ob morju toliko hribov, da mora biti tukaj posebna izpostava planinskega društva. Do kje pravzaprav sežejo vaše meje? Kaj vse je pod vašo organizacijo? Ja, tako človek mogoče res ne bi mislil, ampak prav tu na obalnem območju je kar veliko planincev, navdušenih planincev. In to že dolgo. Naše društvo šteje že krepko čez 70 let. Na obali je tudi veliko smučarjev, ker smo tudi daleč od smučišč in od snega, ampak mogoče tisto, kar je bolj daleč, te še bolj privlači. In zato smo mi tudi bolj zagreti. Do kje pa torej segajo vse vaše meje? V bistvu naše društvo pokriva to področje vseh 4 obalnih občin in še malo sežemo gor do Slavnika in ena od naših poti gre tudi do Markovščine. To je prav en odsek slovenske planinske poti. Tako da imamo zelo veliko področje. V bistvu skrbimo za preko 240 km planinskih poti in še okrog 100 km slovenske turnokolesarske poti. Tako da je tega ogromno in je tudi zelo zanimive stvari. Pri nas imamo slovensko planinsko pot, 2 evropski poti, E6, E12, Alpe Adria Trail, tako da je za vsakega nekaj. E12 je tudi ta, ki gre pravzaprav vzdolž obale? Ja, E12 je v bistvu zadnja evropska pešpot, ki so jo v bistvu začeli urejati in gre praktično po sredozemskih obalah. K nam pride iz Španije, preko Francije in Italije in se potem nadaljuje na Hrvaško in naprej. Pa je dobro označena. Tukaj se mi zdi, da v Sloveniji da je izjemno dobro označena vse poti in v planinah. Že takoj, če gremo na Hrvaško, se včasih kaj kar malce izgubi. Glejte, trudimo se, kolikor se da, da bi bile te poti čim boljše urejene in označene. Zdaj, včasih je težava, ker se določene markacije odstranjujejo. Nekatere zaradi vandalizma, nekatere zaradi neznanja, tudi razni upravljavci, ki bi morali biti s tem seznanjeni, niso, pa jih tudi lahko odstranijo. Potem se tudi dogaja, da recimo na markacije na drevesih včasih pač drevo zruši, ker je zdaj tudi veliko teh vetrov močnih, ali pa tudi kakšen drug nosilc se lahko umakne. In potem je lahko, če je to kakšna taka točka, kjer je kakšno križišče, kaj bolj pomembnega, je lahko to problem. Zdaj, sami ste tudi markacist. Kako ste pravzaprav prišli do tega naziva? Glejte, v Planinski zvezi pač imamo več profilov strokovnih kadrov, se pravi vodniki, mentorji in ena skupina smo tudi markacisti. Opravimo praktično neke tečaje za to dejavnost in potem delamo na terenu in z leti pridobivamo izkušnje. Delo je zelo zanimivo, ker ne gre samo za markiranje, kot nekateri mislijo. Bistveno več je dela z urejanjem poti, to se pravi z odstranjevanjem vegetacije, z sanacijo poti. Namreč v zadnjih letih je vedno več takih silovitih nalivov in če te vode niso predvsem na gosto speljane s poti s temi prečnimi muldami, potem to nastanejo tudi meter globoki kanali in poti postanejo praktično neuporabne. Tako da imamo s tem tudi ogromno dela. Tudi te vremenske razmere spremenjene se vidijo tudi na poteh, ker je zaraščanje veliko bolj intenzivno, kot je bilo pred leti in zato je tudi dela s tem ogromno. Pa torej to tudi pomeni, da na primer enkrat letno obiščete vsako od teh poti in preverite, če so markacije še vidne?
Poti itak pregledamo vsako leto, ampak tudi vsako leto smo na vseh poteh in to večkrat, ker je vedno treba nekaj postoriti. Tako da pa markacijo obnavljati. Namreč, kaj se dogaja, tudi ena zanimiva zadeva, tudi sončno sevanje je izredno intenzivno in čeprav uporabljamo barve, ki so nekako deklarirane kot obstojni proti ultravijoličnim žarkom, je to samo do neke mere. Ne. Tiste markacije, tiste table, ki so izpostavljene recimo preko večji del dneva, recimo sončnemu sevanju, relativno hitro zbledijo in jih je treba potem nadomeščati in pač na novo risati, ali pa če so table, konkretno kot je tale, jih običajno moramo zamenjati, ker se pokvarijo. Tako da s tem je kar dosti problemov. Imamo problem tudi pri nas. Na našem terenu ena specifika, mi nimamo, bi rekel, večjega, debelejšega drevja, kot je drugje po Sloveniji, na katerega bi markacijo narisali. Imamo pač te naše bore, ki so zelo neugodni, ker imajo izredno grobo skorjo, ki se tudi lušči, v bistvu smola se izloča, je zelo težko gor na tole risati ali pa kakšne hraste, to je vse hrapovo, zelo zoprno in vse tudi, v glavnem to so drobna drevesa, na katera težko delamo. Imamo tudi ogromno čistin, to se pravi teh travnikov tudi gor nad Kraškim robom, pa tam po tistih hribih od Kojnika proti Goliču. Tja naprej, to so v bistvu take goličave, travnate goličave in gor so v bistvu več ali manj kolovozi, ki se tudi križajo, cepijo in tam v bistvu se sploh ne da postaviti nekih oznak in zato smo začeli pred leti postavljati smerne table kovinske na kovinskih drogovih. Ampak to pomeni najprej precej velik strošek, pa treba tudi v to kamnito podlago skopati pol metra globoko luknjo in to cel zabetonirati in tablico gor montirati. In skratka, je kar zanimivo in teh smerokazov smo jih postavili že preko 300 na našem območju. Ko postavljate takšne smerokaze, včasih se takole malce, če imamo povprečno kondicijo, malce pohecamo, da na Gorenjskem, kot pravijo, so pregovorno skopuhi, da šparajo tudi na času in da vedno napišejo malce krajše. Kako preračunate, koliko je od kje do kje? Naprimer, tukaj piše, da je, iz kje je ta tabla? Ta tabla je na križišču evropskih pešpoti na Belvederju. Na Belvederju. In kako preračunate, koliko je Ja, to je, bi rekel, pametno vprašanje, ne? Ker vsak ima svoj tempo, vsak ima svojo hitrost, ne? Eno povprečje se je, bi rekel, z izkušnjami ugotovilo. Nekako velja, da, bi rekel, normalen povprečen planinec se v eni uri dvigne 400 metrov ali pa spusti 800 metrov, potem treba pa še kalkulirati razdaljo, ki jo prehodiš. Obstajajo tabele, na podlagi katerih se da izračunati recimo čas hoje. Tudi jaz, ko sem te table pripravljal, ker je bilo treba od vsakega križišča do drugega križišča izračunati točno to, ne? In to v bistvu čas v smeri vzpona in v smeri spusta, ne? Ker sta različna. No, tam sem si pač pomagal, zdaj imamo že imamo tudi informacijski sistem Planinske zveze, MAPZS imenovan, ki je vsem na razpolago in tam lahko tudi dobiš podatek o dolžini odseka v višinski razliki. Jaz sem to prej delal, dokaj tega nisem imeli, to je zdaj čisto nova zadeva. Prej sem pa to jasno po kartah delal, pa z GPS-i snemal in tako naprej, da sem zračunal najprej razdaljo pa te višinske razlike in potem po tabelah določiš potreben čas hoje, ne. Pomembno je to, da je zadeva narejena vsa po istem sistemu, ne. Včasih smo stari markacisti dolgo let nazaj pač na podlagi izkušenj to ocenjevali. Tisti hitri so imeli svoje čase, ta počasni so imeli drugačne in ni bilo ravno, bi rekel, objektivno vedno, ne. Zdaj pa so stvari kar lepo urejene, tako da ni problema in tudi obstajajo orodja, ki ti tudi izračunajo to, ne. Recimo ta MAPZS, aplikacija na spletni strani Planinske zveze
ti te podatke da. Pa glede na to, da je ta tabla zdaj tukaj, pomeni, da jo boste še zamenjali ali bojo zdaj planinci okoli Belvederja malce postopali naokoli, ker ne bojo vedeli, kam oditi? Ne, ta tabla je samo začasno tukaj, bo šla zelo hitro na svoje mesto. Tako da se jo prinesel tako, da vidite malo, kako izgleda. To je tako imenovana usmerjevalna tabla. Take se postavljajo samo na križiščih poti in na izhodiščih poti. Vmes pa dajemo manjše tablice, tudi kovinske rdeče ali pa markacije, to so v bistvu te, ki jih imamo tukaj. To je klasična planinska markacija ali tako imenovana Knafelčeva markacija. To je pa markacija za evropske pešpoti. Razlika je samo v tem, da ima rumeno barvo v sredini namesto bele. Pa se prekrivajo ponavadi te evropske poti skupaj z našimi? Ali... Ni nujno, ne. Včasih ja, včasih ne. Tukaj pri nas se en del te E6 iz Markovščine do Hrastovelj, do Kubeda se pokrivajo. Ne, do Hrastovelj se pokrivajo. Naprej je samostojna E6. E12 je pa čisto ločena po svoji trasi, ker gre stalno ob morju. Tako smo jo speljali, da je čim bolj ob morju. Pa imate kdaj problem, je kateri del obale malce privatiziran, pa se ne da čisto ob morju? Ja, seveda, ne. So kakšni objekti, hoteli ali pa recimo bolnica Valdoltra bi lahko bila problem, čeprav ne gre tam pot. Luka Koper, ne, tam ne moramo iti ob morju, ne. Ampak pač poskušamo iti čim bližje, ne. Zdaj, omenili ste že, da je tale rdeče-bela markacija Knafelčeva. Je torej to res slovenski izum? Ja, to je slovenski izum. Leta 2022 je v bistvu Alojz Knafelc to markacijo, bi rekli, pogruntal in začel uporabljati. Je zelo posrečena, ker so to dve barve, ki so najbolj dobro vidne, bela in rdeča, ne. Tako tudi v megli, recimo v Visokogorju, na skalah se to vidi, ne? Tam je to še najbolj pomembno. In potem so jo prevzeli najprej vse nekdanje Jugoslovanske republike, pa tudi še kje drugje se najdejo. No, Avstrijci in Italijani imajo malo drugače, oni imajo pa vzporedne črte, Italijani rdečo pa belo, pa še številko po Tigoru pišejo, Avstrijci imajo pa praktično tako kot zastavo, dve rdeči črti, vmes pa bela. Kaj pa na Hrvaškem? Hrvaške imajo pa te naše, Knafelčeve. Ja, teh poti je res kar veliko, ampak glede na to, da ste prinesli s sabo še čelado in samovarovalni pas, mogoče res nameniva še kakšno besedo varnosti v gorah. Zdaj, verjetno veliko ljudi hodi zdaj naokoli misleč, sej, zdaj sem pa ja varen, če ni snega v hribih. Je temu res tako? Ja, varnost je zadeva, o kateri je treba najprej razmišljati, ko se odpravljaš v hribe. In to ni nujno, da greš v neko super zahtevne, ker kakšna nesreča se ti lahko zgodi tudi na kakšnem hribčku, čisto takem, bi rekli, nezahtevnem, če nisi previden, pa če imaš kakšne zlizane čevlje in podobne zadeve. Zdaj, tukaj imam jaz, pač sem prinesel en set za zavarovane plezalne poti, to za te najzahtevnejše. Sploh v Visokogorju je prav, da smo primerno opremljeni. Čelada na glavi rešuje zadeve, če pride do padajočega kamenja. To se velikokrat zgodi, posebno na močno obljudenih poteh, ker je veliko planincev na poti in potem mimogrede nekdo sproži kamen in kamen potem pridobi izjemno veliko hitrost v kratkem času. In če dobiš ti to na golo glavo, je lahko že majhen kamen ti povzroči lahko zelo hudo poškodbo. Velikokrat pa tudi divjad sproži kamenje. Recimo, meni se to že zgodilo, da so nam kozorogi, ravno ko smo vzeli iz nahrbtnikov čelade, da si jih bomo gor dali, smo dobili eno kariolo kamenja, drobnega sicer, ne, na nas, to je bilo enkrat tam v Martuških gorah. Tako da čelada je zelo priporočljiva zadeva, pa tudi včasih z glavo kam butneš, ne, sploh če so kakšni previsi ali kakšne štrleče skale in če se butneš kam, lahko za trenutek ali se zmedeš, ali mogoče celo za sekundo zgubiš zavest in takrat lahko je padec neizbežen, tako da čelada je izjemno priporočljiva. Prav tako plezalni pas, to je potem na poteh, kjer so varovala, se pravi Iklenice, Klin in tako naprej.
tam se potem s predzadnjim pasom in s tem samovarovalnim kompletom enostavno pripneš na zajlo in potem varno napreduješ. Ne? Tako da včasih smo se smejali Avstrijcem, ki so to že imeli, govorim 40-50 let nazaj, ne? Danes je to pa praktično nepogrešljiva oprema. Se tudi v regiji, ki jo pokrivate, lahko ki uporablja samovarovalni pas oziroma bi ga priporočali? Ne, tukaj pri nas ne. Tukaj pri nas imamo v bistvu 2 koščka zavarovane poti, bi rekel 2x po 50 metrov gor na kraškem robu. To je bolj tako za, malo bi rekli, za hecne. To je v glavnem pomembno za visokogorje. Zdaj poseben problem z opremo je po zimi, zimske hoje v hribe, ki je zdaj izredno popularna. Tam je treba pa res paziti. Namreč, kaj se dogaja? Zdaj, včasih so ljudje hodili v hribe brez opreme. Danes hodijo sicer odlično opremljeni, ampak večina jih pa te opreme ne zna uporabljati. In se pol dogaja, da je v bistvu ta oprema še poškodbe povzroči, ker to so recimo dereze, cepini, to so ostra orodja, ki če ne znaš z njimi pravilno delati, je skoraj bolj nevarno, kot če jih nimaš. Tako da po zimi je treba res razmisliti, kdaj, kam, kako, s kakšno opremo. Tisti, ki niso, bi rekel, dovolj pripravljeni izvedbeni obveznosti, morajo dobiti kakšnega spremljevalca, ki te stvari obvlada. Plazovi so verjetno tudi problem, zdaj sploh v takem spreminjajočem se Plazovi so podnebju. pa itak generalni problem pred tistimi, nihče ni varen, tudi najbolj izkušeni alpinisti, himalajci, tu pa tam kakšnega pobere. Tako da tisto je pa zelo zoprna zadeva, sploh po teh spremenljivih razmerah. Tudi te zime, ki so zdaj v bistvu nikakršne, veliko ljudi misli, da bodo šli v hribe brez problemov. To je najbolj zoprna situacija, ker je v hribih je malo snega, poti so pomrznjene, vstopiš na poledenelo površino, na zmrznjeno travo, na poledenelo zmrznjeno zemljo. To je izredno nevarno zadeva, izgleda čisto normalna, stopiš gor, te odnese. To se meni že zgodilo, pa sem stalno v tem noter. Tako da je treba biti res pazljiv. Potem tudi velike razlike so med severnimi in južnimi pobočji gora. Ker in pred leti so se zgodile 3 nesreče na istem mestu na grebenu med Korčno in Grintovcem, ker je bila južna stran skoraj kopna, samo čez robček je bila pa ledena plošča. In možak razstopil gor, da bo pogledal dol, proti Jezerskemu je letel dol. So prišli reševalci, se enemu reševalcu to zgodilo. Še leta 3. je pol ugotovil, kaj se dogaja. Tako da to je po zimi, moraš biti res izjemno previden. Vi verjetno sodelujete tudi z reševalci ali tudi vas kličejo, ko potrebujejo pomoč? Ne, reševalci pač imajo svojo organizacijo in to so posebej pripravljeni izvedbeni fantje, ki tam ni hecev, bi rekel človek, tam mora biti res maksimalno pripravljeni. Zdaj zadnja leta se tudi ogromno uporablja reševanje s helikopterjem, če vremenske razmere dopuščajo, in to so spet posebej izurjeni reševalci, ki tudi stalno obnavljajo znanje in tako naprej. Imamo pa mi tukaj enega reševalca na našem območju tudi, ki sicer ni član našega, je bil včasih naš član, zdaj je član obalnega alpinističnega odseka in on tudi občasno sodeluje tle, ko se predvsem kaj zgodi v Ospu, s kakšnimi plezalci, pa se kdo zgubi tle, tudi pa naših ne. Dogajajo so se tudi na naših tlele lepih, skoraj ravnicah, bi rekel, ljudje zgubili. Jih je bilo treba iti iskati. Kako pa ste vedeli, da so se izgubili? Ja, so poklicali? Ja, zdaj je tako, zdaj na srečo imamo vsi telefone, pa lahko kličemo. Zdaj reševalci kličejo tudi, ko jim vode zmanjka ali pa še take zadeve. Tako da se to tudi v bistvu nekateri dobesedno norca delajo z tega. Mislim, to so resne stvari, to treba malo razmišljati prej. Klicati reševalci vsako malenkost, pa zgubijo se na markirani poti, recimo. To je totalni nonsens, ampak se dogaja. No, vsekakor, kot ste mi omenili pred intervjujem, je tudi zaradi tega dobro, če se človek včlani v društvo in gre vsaj nekajkrat na pot z
vodnikom. Gotovo, ne, ker v bistvu osnovno poslanstvo društva je prav to, ne, vzgoja ljudi za varen obisk gora, ne, in hribov, ne samo gora. In za, bi rekel, odgovoren odnos do narave in do ostalih obiskovalcev, do rastlinskega in živalskega sveta. Ker treba se zavedati, da vsaka naša pot v naravo, še posebej po hribe, pomeni neko motnjo za ta ekosistem. Posebno visokogorje je občutljiv ekosistem, ki je trenutno močno preobremenjen in se že kažejo negativni vidiki tega množičnega obiska. Ne. Tako da bo treba še marsikaj na tem področju narediti. Ker kot danes je vsega preveč. Ne. Preveč je avtomobilov na cesti, preveč je ljudi v hribih, vsega je preveč. Ne. Tako da zdaj vsi bi šli in sem in tja in gor in dol. Vsi smo športno aktivni, kar je v redu, ker je to prispevek za zdravje, ampak včasih te stvari hodijo narobe. Ne. Pač narava prenese neko določeno obremenitev, več pa ne. Še največ problem so potem recimo planinske koče, kjer so odpadne vode, ki se sicer čistijo, imamo čistilne naprave in tako naprej, ampak tudi to ni 100% in v bistvu obremenjuje živalstvo, nima več mirnih kotičkov, tako da je problemno. Je velik problem. Verjetno si tudi marsikdo misli, ko vidi kako visokogorsko jezero, da v tako toplem dnevu se pa ja lahko okopa v njem. Ja, tudi to se dogaja. Ne. To posebno na udaru so tam Triglavska jezera. Ne. To spet onesnažuje situacijo, kakorkoli obrnemo. Ker pravzaprav, če prav razumem, tako občutljiva flora in favna, kot se najde v teh jezerih, jo lahko že na primer en človek, ki je namazan s sončno kremo, popolnoma uniči. Gotovo, mislim. Začnejo se neki procesi, ki grejo v napačno smer in potem je to težko ustaviti. Tudi kakor so v bistvu tele zdaj podnebne spremembe, ki so štartale in se jih ne bo dalo več spraviti verjetno v nek, bi rekli, normalen okvir, ampak bo treba z njimi živeti, ne, in se prilagajati, kakor se bo dalo. Ne. Je pa to so neprijetne stvari. Ja, zagotovo se je marsikaj zgodilo v teh 130 letih, odkar Planinska zveza Slovenije obstaja. Letos praznujete to častitljivo okroglo obletnico, tudi 70 let slovenske planinske poti. Ali v sklopu 130. obletnice morda pripravljate tudi kakšne posebne dogodke? V bistvu nekih posebnih proslav ne bo, ker mi pač vse te naše jubileje delno proslavljamo. Bo jasno proslava v Ljubljani. In tudi dogovorili smo se, da naj bi društva organizirala izlete po teh odsekih slovenske planinske poti. Ne. Tako da bomo tudi to že naredili in prav zdaj 21. to je naslednji teden, bo pa še ena velika skupina evropskih pohodnikov, okrog 100 jih bo, in se bomo sprehodili prav po transverzali od Socerba do Škofij. In koliko časa to približno traja? To je nekje 3 ure hoje, slabe 3 ure, dobro, če je velika skupina, je pol to 4, ker gre bolj počasi. Ampak to je tak lep sprehod, ker se spustimo iz Kraškega roba v Sapsko dolino, pa se dvignemo na Tinjan, ki je krasno razgledišče, in potem spet navzdol proti Škofijam. Ankaran boste izpustili, to najnižjo točko? Ne, Ankaran bomo šli, potem verjetno bodo šli kar z avtobusom čisto na konec, ker zdaj v bistvu transverzala se končuje na Debelem rtiču. Včasih je šla do Ankarana, ampak zdaj že nekaj let je končna točka prav na rtu, na samem rtu, na Debelem rtiču. Tam je tudi ena tabla informacijska, ki smo jo prav pred kratkim postavili. In tudi zadnji žig, eden je v Ankaranu, eden je pa dol na koncu. Tako da praktično gremo od Maribora do Morjane. To je slovenska planinska pot. To je ena najstarejših veznih poti v Evropi. Kot ste rekli že, 53. leta jo je profesor Šumljak si jo je zamislil in jo je potem začel pripravljati.
Tujci so baje se celo v začetku malo norca delali iz tega, pa se nam smejali Slovencem, pol so pa začeli oni množično kopirati. Tako da zdaj so te vezne poti, tako imenovane transverzale, izredno moderne, vsi hodijo po njih, to so cele procesije, tako da tudi tukaj je že preveč prometa. Je pa verjetno seveda lažje, sploh naprimer tam v Kamniških Alpah, da ko si že enkrat gor, raje prespiš še kak dan, kot da bi se potem ponovno vračal iz izhodišča. Ja, saj to je tako, ne, te transverzale se na dva načina obiskujejo. Enih obiskujejo, tako da na enem koncu začnejo in pol grejo en dolg odsek, pa pol naslednjega, nekateri pa točkovno, ne, to se pravi, se vzpenjajo na tiste vrhove, ki so predvideni na tej poti, koče in tako naprej, ne, in te dve varianti v glavnem se uporabljajo. Tujci v glavnem hodijo zvezno, ne, nekje začnejo in grejo daljši del. Ker zadeva je dolga, kot sem rekel, je preko 616 km, to je 37 dni hoje, tako zmerne, ne. Je kar zahtevna zadeva, ne moreš jo, kar bi rekel, mingrede, z njo opraviti, ne. Razen za tekače, ki to preteče veliko hitreje. Ja, to teče veliko hitreje. Zdaj pač poteka pa po vseh mogočih pokrajinah in podlagah, po ravninah, gozdovih, visokogorju, mislim, zelo pestra in pisana zadeva, ne, tako da lepo je. V glavnem, ogromno tujcev tudi srečujemo na teh poteh, ko delamo, pač pridejo mimo, pa kakšno besedo rečemo, tako da praktično iz vseh koncev prihajajo. Ja, rekli ste, da je bila to ena prvih zveznih poti. Glede na to, da je društvo še 60 let, ne, koliko, se pravi 130, ja, 60 let starejše od same poti. Ali je bil to res začetek slovenskega alpinizma in pohodništva? Spominjamo se lahko tistih fotografij, ko so še jahali na Triglav. Ja, sej, v bistvu tako, ne, ta zgodovina obiskovanja gora je vsega daleč nazaj, ne, že v 17. stoletje praktično, ampak takrat ni bilo nekih pisnih virov in tako dalje. V glavnem so hodili v gore, v glavnem domačini, se pravi pastirji, lovci. Potem so začeli prihajati izobraženci, razni botaniki in iskalci rud in te zadevščine. Pol se je pa začelo to malo med, bi rekel, v teh intelektualnih krogih so se posamezniki začeli bolj zanimati za te gore, naravo in vse te zadeve in so začeli tudi sistematično raziskovati, proučevati, pisati o tem. Tu imamo celo vrsto, recimo, botanikov, Balthazar Haket, pa so bili tudi razni sponzorji, ki so to podpirali, kot je bil baron Žiga Zois. In potem, jasno, so začeli 1778 so se na Triglav podali 4 srčni možje, to je dokumentirano, preverjeno, da je to nekako velja za prvi vzpon na Triglav. Kasneje so se začeli pojavljati tudi prvi vodniki, ki so v glavnem tujce vodili po naših gorah, ki so pač bili tudi finančno boljše podloženi, da so si lahko te stvari privoščili, ker takrat povprečni ljudje si tega niso mogli privoščiti in zato so tudi takrat to imenovali turistika, tudi hoja v hribe je bil turizem, ni bilo planinstvo, ne. No, kasneje potem recimo Kugi ogromno pripomogel s tem, da je pisal o teh naših gorah in naših vodnikih. Potem so pa v bistvu nemški planinci na območju Slovenije najprej ustanovili nemški nealpinistično planinsko društvo. Takoj zatem pa so se organizirali tudi Slovenci. Najprej je se pojavila ena skupina, ki so se imenovali Piparji, in so oni pol vse začeli se odločiti, da ustanovijo Slovensko planinsko društvo in so pripravili vse potrebno in 27. februarja 1893 je bilo v Ljubljani ustanovljeno Slovensko planinsko društvo. To je v bistvu, danes je Planinska zveza išla prav iz tega Slovenskega planinskega društva, ki je bilo delovalo na območju cele države, ne. Pravzaprav takrat, jasno je, smo bili Avstro-Ogrski, nismo imeli Slovenije kot države.
In po te ljudje, ki so bili izredno zagreti, so potem že naslednje leto takoj že postavili eno kočo gor na planini List pod Črno prstjo. Začel je izhajati Planinski vestnik, to je najstarejša slovenska revija, ki praktično izhaja že od takrat, s tem, da je bila samo med prvo svetovno vojno ena kratka prekinitev. Drugače pa izhaja od takrat, od 1894. Pojavil se je Jakob Aljaž, ki je ogromno naredil za planinstvo, postavil je znameniti stolp na vrh Triglava, pa potem kasneje še zgradil kočo na Kredarici. Začeli so slovenski planinci urejati in označevati tudi poti, namreč takrat je prišlo do neke tekme med Slovenci in Nemci, ker Nemci so si pač lastili ta teritorij in tudi te poti in te naše gore, in pa je tu prišlo do ene hude konkurence. Itak so bile potem in spremembe politične in vojne in eno, drugo in tretje, in danes pač smo v svoji deželi, se sprehajamo po naših poteh. In pravzaprav je, lahko bi rekli, planinstvo skoraj da nacionalni šport Slovenije. Ja, ogromno ljudi zahaja planine. Zdaj, manjši del smo člani planinskih društev, ker je zdaj prav po covidu, ko je v bistvu članstvo precej upadlo, je spet v lanskem letu izredno hitro naraslo in je prišlo skoraj za malenkost manj članov imamo, kot smo jih imeli leta 2019 pred nastopom covida, tako da jih je okrog 60,000 članov ima Slovenska planinska organizacija. To je kar veliko za tako majhno državo. Še neprimerno veliko več ljudi pa hodi pač v hribe kot ne člani, pač individualno. Tako da je dejansko neke vrste nacionalni šport, ja, planinstvo. Vidim tudi, da zahaja zdaj v hribe veliko mladih družin, ker je zelo v redu, da otroci tudi spoznavajo naravo in to, da niso samo na telefončkih pa na raznih ekranih. In prav v tem obdobju covida se je to zelo razmahnilo. Ker posebno takrat, ko so bile omejitve na občinske meje in tako naprej, so pač ljudje hodili po svojih poteh, ki jih prej sploh niso poznali. Tako da je tukaj konkretno, mi imamo srečo, ker naša občina je velika, tako da so imeli ljudje kar dosti izbire. In mi smo tudi takrat delali na poteh in smo srečevali ogromno ljudi in predvsem veliko mladih družin. In smo bili na tem prav navdušeni. Ja, zagotovo. Saj, če se včlanimo v planinsko društvo, imamo na primer ugodnost, da smo lahko ceneje v planinskem domu, ampak kakšne so pa pravzaprav dobrobiti tega članstva? Zakaj na primer bi predlagali komu, ki rad hodi v hribe, da bi se včlanil? Ja, zdaj tako, če bi tu gledali iz kakšnih finančnih efektov, tukaj ni kakšnega posebnega biznisa, bi rekli, ne. Pomembno je, članstvo je predvsem pomembno, če obiskujemo tuje gore, ker s tem imamo potem tudi urejeno zavarovanje za reševanje. Namreč v tujini ni reševanje zastonj, kot je pri nas v Sloveniji, in tam so, recimo, če pride do nesreče, so te stroški reševanja obupno visoki. In če nimaš nekega zavarovalnega kritja, je lahko to zelo, zelo velik problem. Tako da to je ena zadeva. Potem imamo en kup enih ugodnosti. To se pravi, popuste najprej pri prenočevanju v planinskih kočah. To sicer zdaj v zadnjem času veliko manj prenočujemo po kočah, ker imamo dobre komunikacije, avtoceste in tako naprej, in se pojavlja ta enodnevno obiskovanje gora. Včasih smo vedno hodili za več dni, ker enostavno nisi mogel en dnev priti do hribu pa nazaj. Danes je to, in smo takrat veliko prenočevali po kočah, ne. Danes večino prenočujejo tujci, ne, ki pač ne pridejo za en dan k nam, ne. Tako da to je ena ugodnost, potem pa so še ugodnosti, veliko trgovin daje neke popuste pri nabavi opreme, potem so tudi razne variante pri drugih zavarovanjih, pa neke terme dajo popuste, v glavnem kup teh zadev je. In predvsem pa kot člani se udeležujemo potem vseh aktivnosti, ki jih organizirajo planinska društva. In to so razne aktivnosti, niso samo pohodi, ne.
Imamo tudi kolesarjenje, recimo imamo tudi kolesarski odsek, ki sploh kolesarjenje se zdaj blazno razvija po celi Sloveniji. In veliko društv že ima prav tudi kolesarske odseke, potem so tukaj razne predavanja, kulturni dogodki in kup enih stvari. In tudi ena pripadnost je, ker s tisto članarino, ki jo pač plačaš, približno polovica gre za zavarovanje, nekaj ostane pa tudi društvu za delovanje. Ker tukaj treba vedeti, da je treba šolati kadre, to niso poceni stvari, vsi vodniki, vsi strokovni delavci, ne samo vodniki, moramo periodično se udeleževati izpopolnjevanj, spravi obnovitvenih seminarjev, ker imamo v bistvu državne licence. In je to tudi velik strošek, treba je kakšno opremo nabavljati, treba je poti vzdrževati, mi imamo tudi kočo, recimo na Slavniku, ki moramo zanjo skrbeti. In to je kup enih stroškov. In če ti kot član nekaj malega prispevaš tudi k temu, da lahko ves ta sistem deluje. Ker na koncu koncev vsi hodimo po teh poteh, malo ljudi pa se vpraša, kdo to dela, kdo to vzdržuje, kdo to plačuje. Ne? To so tudi velike stroške v končni fazi, ni to tako. Ne glede na to, da delamo vse kot prostovoljci brezplačno, ampak materialni stroški so veliki, ker je treba se tja z nekim vozilom pripeljati, treba je imeti gorivo za motorne žage, kose, treba je kupiti nitke. Zdaj vam povem eno stvar, mi smo lanskem letu porabili 240 metrov nitke za kosilnice na hrbtne. Ko sem to v trgovini rekel, si tip dol padel, rekel, pa kaj delate, pa se še noben ni kupil toliko nitke, ne? Mislim, tiste, ki imajo doma travnik, vejo, koliko porabiš, ne? Pa res, da na travniku ne porabi skoraj nič, mi pa to kosimo poti, kosimo, kjer so ostre skale, ki nam režejo to nitko kot nož. Pridejo te grmički in vse to, in to je taka situacija. In to je, kot rečeno, tega se nabira, teh stroškov je še pa še ne. In tudi orodje izredno hitro kvari, recimo motorne žage, ki normalno uporabnik lahko dela še pa še časa z eno verigo, brez da je v brusil. Mi moramo po vsaki akciji brusiti verige, ker kaj je, mi režemo vse na nivoju zemlje, ker ne moreš pustiti štrcelj gor 10 cm, ker če stopiš gor, si zlomiš gleženj, pa se spotakneš, padeš na glavo. In moramo vse rezati nizko in mimogrede primeš zemljo, primeš kamen, kamni so skriti, priraščeni celo noter v grmovju in to se uničujejo ta orodja, tako da moramo to kar naprej brusiti in parkrat nabrusiš, kaj ne moš novo kupiti, ne? In tako naprej. Tako da je tle kar precej stroškov in pač to je treba tudi nekako pokriti. Organizirate pa seveda tudi izlete v hribe, na primer v februarju, koliko to pomeni v enem mesecu približno izletov en? Zdaj je tako, v bistvu izletništvo je osnovna dejavnost društva, ne, ker prav večinoma zato so društva tudi ustanovljena, potem se pač še dodatne aktivnosti zraven priključijo. Mi imamo nekje do lani, vključno smo imeli nekje izlete na 14 dni, skoraj 2 na mesec, približno, ne. Letos smo pa malo zmanjšali, smo dali na 3 tedne. Zato, ker je več problemov. V lanskem letu so se blazno povišali stroški avtobusnih prevozov. Mi v glavnem uporabljamo avtobuse in to se je toliko nenormalno dvignilo in mi imamo veliko ljudi z, bi rekel, slabšimi dohodki, veliko je upokojencev in tako naprej, prav večina je. In je to predstavlja kar velik strošek, tako da nam prepogosto to ne bi bilo v redu. Potem so tudi druge dejavnosti, so tudi kolesarski izleti, potem je tudi v tem nepredvidljivem vremenu moramo imeti kakšen rezervni termin, da kakšen izlet tudi recimo za en teden zamaknemo, ker ko ga pripraviš, običajno gremo tudi na ogled, če je bolj zahtevna tura, stroški nastanejo, pol pa izleta ni in nimaš tega s čem pokriti. Tako da smo letos se odločili za tako varianto. Februarja greste potem kam? Ja, seveda. Zdaj januarju gremo zdaj, prav v nedeljo imamo zdaj izlet na Dobrčo. Potem bojo pa sledili po programu nekaj je zimskih izletov, da malo sneg tudi potipamo. Bili smo letos že na Slivnici. Oziroma ne, konec leta prejšnjega smo bili na Slivnici. Tako da poskušamo nekaj zimskih izletov, sicer ne gremo v Visokogorje,
v Sredogorju se gibamo. Potem pa Kaj pa poleti proti greste poletju tudi? gremo pa tudi v Visokogorje, ne? Pa tudi na zahtevne poti gremo, veliko hodimo v Karnijske Alpe, ki so tukaj nam hitro dostopne, ker tu naše že več ali manj vse zelo dobro poznamo, pa ljudje radi kaj novega vidijo in doživijo, ne? Tako da gremo precejkrat tja. Drugače pa hodimo tudi tle na Hrvaško, na sosednje hribčke in hribe, pa že Ko tudi greste na otoke smo Hrvaško, obiskali. kam hodite? Na Učko? Ja, seveda, Učko, Sisol, tam pod Učko, potem smo tudi na Krku že večkrat bili, pa po tem Gorskem Kotarju so lepi vrhovi. Tako da tega je kar veliko, ne? Ker niso samo tisti markantni, ki vsi vemo zanje. Je veliko takih vrhov, ki sploh ne veš, da so, pa so lahko zelo, zelo zanimivi, ne? Pa še manj ljudi je tam. Ja, in še nekaj, ne, če greš ti z društvom, običajno takih vrhov, mislim, če bi sam šel, teh vrhov niti ne bi našel, ne, in teh ciljev, ker so pač, bi rekel tako, bolj skriti, ne. Ker ko hodijo ljudje sami, hodijo na te popularne hribe, ki vsi zanje vemo in so na vseh mogočih medijih razbobnani. Mi pa obiskujemo tudi kakšne take, ki, bi rekel, človek niti ne vemo, da so, ne. Pa kakšne so teske razne skrite, pa kakšne slapove, pa vsega, ne. Tudi tlele po naši Istri je neverjetno veliko nekih zanimivih zadev, ki ljudje zanje ne vemo, če jih pač nekako ne odkriješ, ne. In z društvom se marsikaj odkrije. Torej, kaj bi rekli, Triglav ali Rombon? Oboje. Jaz osebno raje Rombon, čeprav Rombon je relativno zahtevna tura, ker je zelo dolga. Triglav je pa preobljuden. Triglav je problem. Na Triglav jaz sem bil že velikokrat in kaj bi rekel, sam in z mojo familijo in z otroci in tako naprej, ampak pred leti je bilo to lažje, ker ni bilo takega navala. Danes gor ne moreš spati, ne moreš. Na poteh je kolona gor, kolona dol, kar zoprna zadeva, ne. Tako da jaz, če že grem izven te glavne sezone, ker, kot rečeno, lani je bil sploh problem, ker je že vodo zmanjkovalo po kočah, pa so že prosili, da se obisk zmanjša, ne. Ker to se še ni zgodilo, ne. Zmeraj je bil obisk premajhen, ker v hribih je obisk najbolj pomemben, ker te koče delujejo samo 2-3 mesece poleti, in če takrat ne naredijo nekaj prometa, enostavno nimajo možnosti teh kočev vzdrževati, ker stroški so pa veliki, ne. Vremenske razmere so zahtevne, prihaja do poškodb, do problem je oskrbovanje, helikopterski prevozi so blazno dragi in vse to je treba nekako pokriti, in če obiska ni, potem to vse odpade, ne. Tako da tukaj ne veš v bistvu, kaj je sploh rešitev, ne. Če je obisk, je kup problemov, če ni obiska, je pa spet problem sploh te stvari vzdrževati na takem nivoju, da lahko služijo kot zavetišče, ker planinske koče so bile v osnovi zavetišča, niso bili to hoteli, ne. Zdaj v tujini so to postali hoteli, posebej v Avstriji pa ponekod v Italiji, in to je problem, ne, ker stališča naravovarstva, in planinci smo tudi naravovarstveniki, bi morali omejevati te zadeve, pa se ne iti neke hotele in ne vem kakšne variante. Zdaj ljudje pa pričakujejo nek visok standard tudi v hribih, ne, kot je vse povsod drugje. Tako da, ker tudi v Planinski zvezi imamo težave, ker gospodarska komisija mora pospeševati obisk, da se koče vzdržujejo. Komisija za varstvo gorske narave pa pravi, ne, zmanjšajte, ne. Tako da že mi se ne znamo zmeniti, kaj šele drugi, ne. Ja, seveda. Mislim, tukaj ni, bi rekel človek, ni enoznačne rešitve, ne. Kakorkoli narediš, je nekako prav in nekako narobe, ne. Ja, nekateri se ravno zaradi teh kolon na Triglav odločajo vse več, se mi zdi, da hodijo na Triglav ponoči. Ja, vse sorte stvari počnejo, ne. Jaz pravim, bistveno je, da gremo tja, kjer ni totalne gužve, ne, in teh hribov je veliko, ne. Se tudi pri nas tule na našem območju vsi rinejo na Slavnik, ne. Ubogi Slavnik se bo glih kar podrl. Poti so že tako znucane, da sprane, zglajene skale, da ko je mokro, skoraj ne moreš gor iti, ne. Vsak si svojo stezo naredil, ne, tako da se že kar 15 ponekod paralelnih, ne, praktično hrib je degradiran, popolnoma, erozija ga uničuje 500 na uro, in zraven imamo pa greben, Kojnik, Golič, Kavčič,
kjer pa ni nobenega obiska, pa je fantazija, ravno enak razgled, kot Slavnikaš. Ljubi mir, žive duše tam ni, ne? In zdaj še celo, ker je meja padla, greš lahko celo na hrvaško stran do Žbevnice. To je zdaj v zimskem času fantastična tura. Če je lepo vreme, vidiš vse, Alpe, Dolomite, naše hribe, še pa še lepo, ne, ampak kljub temu, tudi tam se zdaj ljudje pojavljajo, ampak večina rine še zmeraj gor na Slavnik. in tako pa taki smo. Kaj pa do Nanosa tudi kdaj skočite? Čeprav tiste tam imajo že potem svoje društvo. Pa na ja, tam je planinsko društvo Postojna, s katerim odlično sodelujemo in se tudi pomagamo. Oni zdaj obnavljajo Kočogor, že končujejo. Tako da, Nanos, to smo vedno obiskovali. To je v bistvu za nas tukaj z obale je to blizu. Nanos, Slavnik, Snežnik, to so bile te standardne ture, ne bi rekel, tudi z otrocmi, ko so bili mlajši, smo hodili, pa so bili začetki, preden smo šli potem v visoko gorje. Pa, ko se odpravite, uporabljate kdaj palice za nordijsko hojo? To je vse bolj popularno ali tudi to pravzaprav uničuje skale? Ja, palice so tako, ne, zdaj moderne so in skoraj vsi jih uporabljajo. Imajo pluse, imajo minuse, zdaj pomagajo, ne, pri hoju, ki pač namesto 2 točk ima 4 oporne, ne. Ampak je pa tudi problem, ker izgubljaš občutek za ravnotežje. In jaz sem videl sam pri sebi, če se let dan ne uporabljam palic. Samo, če imam zelo težek nahrbtnik, ali pa če kakšna, bi rekel, zelo zahtevna pot, kakšna strmina, izjemna, potem vzamem palce. Drugače pa jih raje ne uporabljam. Sem že videl tudi nesreče, ki so se zgodile. Možakar se je točno pred mano na Triglavskem grebenu spotaknil oblastno palco in se je zavalil dol, a na srečo bolj temne polici se z zlomljenim gležnjem ustavil. Ampak se je točno spotaknil oblastno palco, ker s palcem tam gor na Triglavskem grebenu absolutno nimaš kaj početi, je samo ovira. Takrat je treba palco dati v nahrbtnik. Ljudje tega ne naredijo. Ne. Potem še ena stvar se dogaja s palcami. Če tam so steze oske, palco zabijaš na rob steze in lomiš rob, ne, in še stezo načenjaš in potem še vališ kamenje dol. Skratka, te palce bi bilo treba malo po pameti uporabljati, ne povsod in vedno in tako naprej. Ne, ker jaz sem tudi včasih malo poplezaval in recimo, smo šli v Paklenico in smo tam so skale ostre kot noži. Dobesedno, kot noži. In tam smo lepo hodili po tistih nožih brez problema. Ne. Potem sem pa parkrat s palcami šel, pa smo se en dan spet dol pelali, pa sem videl, da mi kar malo ravnotežja zmanjkuje, ne, ker enostavno postane 4 nožec. Ne. In tako da sem začel pa to omejevati, tako da jih zdaj zelo malo uporabljam. Kaj pa, na primer, za spuste pravijo, da razbremeniš kolena? Ja, za spuste razbremeniš, ja, sigurno, definitivno razbremeniš, ne spravim, samo zdaj, če pod zelo zahtevna, ne, takrat tudi jaz jih uporabljam, če pa ni pod zahtevna, ni neke posebne potrebe, tako da razen, kakšne težave tudi, recimo, pa da se s tem pomaga, ne, kakšne manjše težave, ne, če pa velike težave, itak ne more hoditi, ne, ampak so ljudje, ki jih malo boli koleno, pa hrbet, pa to, takrat je to sigurno primerno, ampak bi pa rekel tako, da normalen zdrav človek ni nujno, da ima kar naprej te palce v rokah. No. Zmeraj. Eni imajo kar zmeraj te palce, pa tudi če gre po ravnem, hodi s palcem nekaj čist brez veze, pa se spotika ob nje. Mogoče še čisto za konec, ste sami bolj ljubitelji točkovnega obiskovanja hribov ali se tudi še vedno odpravljate raje na zvezdne poti? Jaz sem, tako vam bom povedal, odkar sem postal, bi rekel, tako aktiven v društvu, ne skoraj imam časa, da iti v hribe. Mislim, da se malo čudno sliši. Ne? Predvsem odkar sem markacist, ker markacist sem zdaj zadnjih nekje 10 let se s potmi ukvarjam, markacist sem 8 let. In zdaj sem stalno na teh poteh, tu naših. Ampak dobro, gremo v hribe, jasno gremo, ko so izleti, gremo na kakšno ogledno turo in tako naprej.
Sem počasih veliko več hodil. V lastni režiji, pa z otroci, ko so bili še manjši, zdaj oni grejo tudi, ali grejo sami, ali gremo kdaj skupaj. Glavnem, še vedno obiskujemo. Tudi jaz sem svoj čas precej se ukvarjal z temi kolesarskimi turami, ker imamo že od leta 1995 imamo kolesarski odsek v društvu. Smo ga ustanovili prvi praktično v Sloveniji, ker noben sploh še ni vedel za gorska kolesa. Mi smo jih pač iz Italije privlekli, ne? In narabljena, in smo pol videli sploh, kako to izgleda. In pol se nas je našla ena skupina planincev, ki smo tudi kolesarili, ne? In pol se je to blazno razvil ta odsek in smo pol imeli izletov še dobro obiskanih, prekrižali smo celo Slovenijo, pa še tle Italijo obmejno, pa Hrvaško. Šli smo okrog Slovenije po notranjih, po zunanjih mejah. Šli smo s kolesi do Pariza leta 2000 in šli smo s kolesi 2005 do Bruslja in do Ostendeja na Severno morje. To je pa že nekaj tednov. To je bilo 14 dni, je bil tisti, in Pariz 10. Obiskali smo celo Evropski parlament, pa ga povezali z našim parlamentom, pa v Kopru smo butilirali jadransko vodo, smo jo zlili v Severno morje, gor smo butilirali Severno morsko, smo jo prinesli v Koper. Mislim, to je bil cel šov. Super zadeva je bila, celo film smo pol naredili o temu. Ampak pol smo se pa malo začeli starati in zdaj smo bršvohno. Zdaj imajo starejši imajo neko svojo skupino, ki vozijo ob sredah, in ostali imamo občasno izlete. Zdaj so začeli tudi z električnimi kolesi ljudje voziti, samo to je problem prevažati, ne? Ker mi te kolesa prevažamo na strehi od kombija ali na prikolici, in to je zdaj nemogoče, ker so tako težko, tako da zdaj imamo to težavo. Ampak dobro. Bi priporočili kako začetno kolesarsko turo tukaj v regiji? Kolesariš tako povsod, ne? Tu pri nas je najbolj običajno ta tako imenovana Parenzana, ta pozdravljena prijateljstva, ki vsi obiskujejo, ki tudi poleti je že taka gužva, da se ne da več niti po njej normalno peljati. Tako, zdaj izven sezone je ok, ne? Pa so tudi zdaj precej kolesarskih stez tudi narejenih, recimo do Kepo-Tankaranu, pa v Vanganel, in tudi za začetek, recimo za ogrevanje. Pol pa gor na Kraški planoti lepo voziti, tam po tistih kolovozih, ko je ravno za začetek. Pol, ko si pa že malo v formi, se pa tudi kam na kakšen hribček spraviš, ne? Tudi na Slavnik se da iti v končni fazi iz Kozine, iz Hrpelj, ni tako strašno zahtevno, ker ni tako hud vzpon, ne? 12 km, ampak vmes malo počivaš, pa gre, ne? Velja, bomo izprobali in potem vam prišli poročati. Zdaj pa vas bom pustila, da ne bojo ubogi planinci v Belvederju predolgo brez tele table. Tako da jo boste kaj kmalu prišraufali nazaj? Ja, jo bomo v kratkem, samo moramo se še dogovarjamo tam zaradi lokacijo, ker za vsako tablo, ki postavimo, moramo imeti soglasje lastnikov zemljišč. In včasih je to hitro, včasih je to počasi. Če je na prometnicah, je to večji problem, ker tam so drugačne zahteve in predpisi. Recimo ob državnih cestah jih sploh ne smemo postavljati. Tako da tu je tudi ena mala znanost. Bi si mislili, da ravno z javno zemljo bi bilo to lažje? Kje pa, sploh ne. Če privatno se zmeniš s človekom, običajno ti dovoli, narediš, kakšen tudi ti ne dovoli, pač tam ne moreš narediti. Ampak te birokratski postopki običajno trajajo kar dolgo. Ja, želim vam, da se boste v prihodnje več ukvarjali z naravo kot z birokracijo. Mislim, da bo to kar šlo, ja, ker glavne te stvari smo že postavili, tako da zdaj delamo bolj res v naravi. Uživamo, vse te naše akcije so v bistvu tudi rekreacija in tudi družabno srečanje, ker se imamo lepo na teh zadevah, ne, se malo tudi pohecamo in poveselimo. Pa nekaj koristnega naredimo, ker te poti, ki jih urejamo, mislim, niso samo za hojo, ne, so tudi domačini jih uporabljajo potem, do svojih parcel grejo, ker prej niso mogli, ne. Ker na nekateri poti, ki smo jih očistili, so drevesa rasla, dobesedno, ne, ker niso jih uporabljali veliko let, sploh ko so se večina odselili v Koper iz teh okoliških vasi, še po socializmu, ko so šli v industrijo delati, so opustili to kmetovanje, pol so, tudi tisti, ki so ostali, so nehali kuriti na drva, prej so hodili v gozd po drva, pol niso šli več, ker so si nafto imeli doma, ne, pa kurili.
Zdaj se pa ljudje vračajo, zdaj se veliko ljudi vrača spet nazaj, ker so v Kopru pustili otrokom stanovanja in so šli ljudje v penzion, se vrnejo domov, pa si obnovijo hiše, kar je v redu. Tako da te vasi vidim, kar oživljajo in tudi te naše poti po nekaj pripomorejo, pa tudi včasih jih lahko kakšni gasilci porabijo, ker nažalost te požari kar nastajajo in nastajajo in tako da jim tudi to lahko prav pride in vse skupaj suma sumarum je nekaj koristi, nekaj škode, nekaj koristi. No, hvala vam, da to delate in hvala vam tudi, da ste si utrgali čas in se nam pridružili. Ja, hvala vam za povabilo. No. Tako. Pa vso srečo seveda pri praznovanju tudi obletnic. Hvala lepa. Vi, dragi gledalci, pa tudi lahko tukaj prav v centru Kopra najdete prostore Planinskega društva obalnega odseka Planinske zveze Slovenije. Z nami je bil danes predsednik društva Aldo Zubin. Vabim pa vas, da ostanete na Megafon TV oziroma se nam ponovno pridružite spet jutri. Lep pozdrav.